Kaj lahko narediš video o koronavirusu? Naredi video o koronavirusu. Komentiraj stanje za koronavirusom. Zakaj? Kaj the fuck naj vam jaz povem novega o njem? Kaj, ljudje res tako delujemo? O moj bog, imamo zdravstveno krizo. Gremo gledat, kaj ima komik zapovedat o njej. Ja, nič pametnega. Vse, kar vem jaz o koroni, je, da sem zaradi nje mogel čakati pol ure v vrsti v trgovini in da so mi zdaj odpadli vsi nastopi do nadaljnega. Prvo se je začelo z unimi nad 100 ljudi in pol so odpadli še vsi ostali. Nekaj časa je bilo vse izjema za verske obrede, tako da sem gledal, če bi mogoče začeli nastope z v imenu očeta in sina, ampak pol so tudi to prepovedali, tako da zdaj je čista suša. Vse novice govorijo, kako korona najbolj prizadane starejše, ampak jaz mislim, da smo komiki prave žrtve. Okej, ta što sem bil mogoče malo neprimeren, ker vem, da folk dejansko umira od tega, ampak gremo malo v easy, okej? Nobene dodatne smrti ne bo, samo če s humorjem skušam malo sprostiti vzdušje v napeti situaciji. Razen, če kdo umre od smeha! Ja, s takimi štosi ni nevarnosti, tako da pejmo kar naprej. Ful ljudi se je zezalo iz folka, ki zganja paniko okoli korone, ko se je vse skupaj začenjalo, kar sej štekam. V preteklosti so tudi bili razni preplahi zaradi bolezni, od sarsa do ptičje in prašičje gripe, pa na koncu ni bilo nič večjega iz tega. Tako da je normalno pričakovati, da tudi tokrat ne bo nič takega in se malo zafrkavati, ha, glej unega, ko pretirava. Problem je, da enkrat preko sleji te ljudje ne bojo pretiravali, ampak bojo imeli prav. Mogoče je ta enkrat zdaj, mogoče še prihaja, ampak ne mislim se nekaj delati pametnega o temu, kakšna je pravilna stopnja panike, ker te stvari ne veš, dokler ni prepozno. In pa tudi, če bo res frka, se nočem zameriti folku, ki se naril zaloge hrane in vode. Hej, modri koronalarmisti, če gre vse skupaj k vragu, ne pozabite na svojega najljubšega youtuberja. Kdo vas bo pa zabaval v postapokalipsi, če mene ne bo? No, sej preživeti bi načeloma mogu, ker zaenkrat deluje, kot da je korona predvsem nevarna za starejše. Tako da me ne skrbi toliko zame, ampak imam pa starši in staro mamo in bi bilo lepo, da tako ostane. Sej vlada se gre neke preventivne ukrepe, ampak tukaj ne vem, če jim lahko res zaupamo. Ker mi rečemo ljudem nad 60 starejši, ampak pokojninska blagajna jim reče stroški. Tako da nisem siguren, koliko so tukaj njihove finančne spodbude na mestu. Hej, veš tisto, ko smo govorili, da bi dvignili pokojnine, smo gledali, kako to narediti brez da dvignemo davke. Mislim, da imam eno idejo. Kaj, če organiziramo par brezplačnih turnirjev balincanja v Italiji in kakšen srečelov z izdelki iz Kitajske? Nima veze kakšnimi izdelki, samo da so tisti, ki so jih delali, res konkretno kašljali. Pač, da bi imeli en tak koronolov, kjer je vsaka srečka dobitna. In zato, ker uradnim virom žal ne moremo zaupati, sem se jaz odločil, da bom jaz naredil en seznam navodil, kako preživeti koronavirus. Ker za državo ste mogoče vi ena brezvezna številka, ampak zame ste vi moji dragoceni naročniki in bi res rad, da vas je čim prej 50 tisoč. Tako da, prvo navodilo, umivajte si roke. Korono najbolj pogosto fašimo, tako da se dotaknemo nečesa okuženega in pol to prenesemo nase. Zato obvezno prati roke ob vsaki možni priliki z vodo in milom ali pa z alkoholnim razkužilom. In to mislim z namenskim razkužilom, ok? Pivo in špricer žal ne bojo dovolj, kot vidimo po temu, da so primeri koronavirusa tudi na Štajerskem. Z rokami si ne tikat oči, nosa, Držte varnostno razdaljo vsaj en meter od ljudi, ki kašljajo in kihajo, ali pa mogoče kar nasplošno. Zdaj, če živite s 7 drugimi cimri v stanovanju z 25 kvadrati, bo to mogoče zgledalo malo kot una igrica, kjer premikaš okoli številke na kvadratkih, ampak vi probajte. Pokrite si usta, ko kašljate in kihate. Mislim, to bi lahko že nasplošno počeli, ampak zdaj v času koronavirusa se dejmo še dodatno potruditi. Proklete, nekulturne svinje. Če imate vročino in kašljate, pokličte v zdravstveni dom in se nekar odpraviti tja. Ne samo, da ne bi vi drugih nalezli, ampak tudi glede na to, koliko zdravnikov se vrača z Italije okuženih, bi mogoče lahko prišli ven iz zdravstvenega doma s korono, tudi če ste šli noti brez. Nasplošno pa je najboljša ideja ostati doma, če ni prav kaj nujnega, da morete iti ven. Recimo, namesto, da greste s prijatelji v gostilno, ga pite sami doma. In ne obsojati ljudi, ki to počnejo, ker v trenutni situaciji je to edina varianta uživanja alkohola, ko lahko res rečeš, da ga piješ na zdravje. Potem namesto, da greste v kino, si rajši pogledajte kaj na YouTubeu ali pa spiratizirajte kakšen film.
Mislim, to samo če je piratiziranje legalno v državi, v kjeri se nahajate, drugače sem strogo proti. In namesto, da greste ven osvajati punce, si rajši pogledajte kakšen dokumentaren video o človeški anatomiji na kakšni strani kot Nature Hub. Da bi vam pa karantena lažje minila, sem se odločil tudi jaz pomagati kakor pač lahko in to je tako, da bolj pogosto snemam videe. Tako je, zdaj ko so se mi drugi viri dohodka malo posušili, sem se odločil nesebično pomagati ostalim, s tem da dam ven več monetiziranih vsebin. Sem dobričin ali kaj? A ja pa, v kratkem sem se odločil, da bom naredil še en Q&A, tako da, če imate kaj, kar bi me radi vprašali, lahko napišite v komentarje. Kaj zanimivega po možnosti. Tisti, ki pravijo, da ne obstajajo neumna vprašanja, očitno še niso videli, kaj meni folk piše. Ok, to je vse za danes. Se vidimo. Čau.